Tole je vlak z 840 begunci, ki je prišel v Trst iz Ljubljane. Dogovorjeno število beguncev smo pospremili še v Avstrijo, ki nam tudi sicer najbolj pomaga. Pomoč je dvakrat poslala tudi Nemčija, od Italije pa jo šele pričakujemo. Zdaj pa poglejmo v zbirni center v Črnomlju. Ko so pred slabim mesecem v nekdanje vojaške objekte v Črnomlju namestili prve skupine beguncev iz Bosne in Hercegovine, so večino problemov sproti reševali. Danes pa, ko je ta zbirni center med največjimi, je oskrba več kot 1000 ljudi hudo breme. Pa se tega zavedajo tudi begunci? Raspored smo napravili, malo je bilo isprava dokazati dobrovoljno ko će da čisti, ko neće. Jedni su non stop čistili, jedni neće, onda smo napisali spisak kako će ko da čisti. I sad ide se po spisku i čišćenje, dobro je, čisto je, ručak, doručak, večera, sve ide po spisku, nema problema. Med prebežniki je več kot polovica otrok, ki pogrešajo tudi šolo. Želela bi da završim peti razred osnovne škole, pa jučer smo imali fizkulturu, radili smo vježbe. Bile su pjesme, pjevali smo i zabavljamo se tako. I dobro je sada, a bit će bolje. V centru so do zadnjega upali, da bodo šotori ostali prazni. Najprej so vanje preselili starejše ljudi, v zadnjih dneh pa tudi matere z otroki. Pa šta da vam kažem, ostavili smo svoje sve, ostavila sam tri sina, čerku i zeta u borbi, mi smo eto došli ovde, ovde su nas dovezli, eto šta ću sve svoje dobro ostavljati. Pomoč, čeprav v manjših količinah, prihaja od povsod. Kmetje iz okoliških vasi dajo za begunce dnevno po več kot 100 litrov mleka. Oblačil imajo za zdaj dovolj. Primankuje poletne obutve, najbolj pa vseh sredstev za osebno higieno. Kljub slabim higienskim pogojem, hujših bolezni med begunci v Črnomlju ni.